Radio Študent predstavlja Klubski maraton 20! Klinci, brzojezična junaška rap godba iz Metlike. Lelee, svetski garažni trio iz radija Kile kilometrov. Spiral Mind, elektro bendovski prosti pad z obale. Rma, štajerski kantautorski strup v sredinskih flaškah. Kavasutra, goriški džezerski prelet v kratki formaciji. In Billy Clubs, preurit hardkorovski koktejl iz Trsta. Stoletošnja najglasnejša glasbena karavana po domači grudi, ki še 20-tič kroži po slovenskem klubovju in mestih. Šesterica izbranih bendov preskakuje javno zdravstvene in finančne ovire ter se podaja na jubilejno koncertno turnejo po vsej državi. MC Pekarna Maribor, Train Station Subart Kranj, Smak Cirkno, Mik Murska Sobota, Galerija Simulaker Novo mesto, Metlika, Studio Hendrix Radija Koper, MKNŽ Ilirska Bistrica, Carinarnica Nova Gorica, Skrita lokacija Ankaran, Ptuj in veliki finale v Ljubljani. Klubski maraton, najzanesljivejša turneja po domači grudi. Več na radiostudent.si pošiljnica Klubski maraton.